pozitivno-pravnimi argumenti gotovo ne bomo uspeli najti nekega odgovora, kar je po eni strani pozitivna stvar, ker nas sili v bistvu veliko širši razmislek in o namenu kazenskega prava, ki si ga želimo, o namenu kaznovanja, pa konec koncev tudi v družbi, kakršno s pravom soustvarjamo. Zdaj tisto, kar kazen dosmrtnega zapora na nek način zelo odločno postavi v ospredje, je vprašanje mej kaznovalne oblasti, ki jih država sme imeti nad člani neke politične skupnosti. In ideja dosmrtnega zapora skriva v sebi eno zelo kontroverzno idejo, in to je, da država na nek način poseduje absolutno oblast nad svobodo, ki jo vsakdo od nas že po konvencijah, da se v naravni stvari sploh ne spušča. Tako da jaz mislim, da se celotna diskusija na nek način mora vrteti okrog tega. Ali si kot družba želimo, da obstajajo neke meje, torej ali želimo, da smo kot državljani neke države vnaprej seznanjeni z rizikom, ki ga kršitev nekih pravnih norm nosi, ali dopuščamo, da nas lahko ob storitvi nekih določenih kaznivih dejanj čaka, tako rekoč, kot je profesor Šelihova zelo na mestu povedal, neka časovno neomejena kazen. Zdaj, dve stvari. Vrsta držav na svetu šteje, da takšne omejitve človekove svobode enostavno niso dopustne. Ključen argument, ki je že izpostavljen, je človekovo dostojanstvo. Na tem stališču stoji torej vrsta latinskoameriških držav, Portugalska in še nekaj držav tega sveta. Hkrati, če smem zdaj še jaz poskušati strniti to zelo kompleksno sodno prakso Evropskega sodišča za človekove pravice, bi pa rekel takole, torej dosmrtni zapor je dopusten samo tam, kjer v resnici ni nujno dosmrten. To je to. Torej, samo pod tem pogojem celoten mehanizem Evropskega varstva človekovih pravic takšno kazen dopušča. Stvar, ki upam, da si bomo uspeli dotakniti, je tudi to, da je kazen dosmrtnega zapora v bistvu zelo napačno poimenovanje tega, kar obstaja. Kazen dosmrtnega zapora v večini, ali pa bom bolj jasen, v vseh evropskih državah znaša v bistvu zelo malo število let. Tako da, če želite, lahko spregovorimo nekaj besed tudi o tem, ampak vse to kaže v bistvu na to, da je pred nami v bistvu emocionalno nabita tema, kateri je kdaj boljš pristopati na majčkeno bolj hladen in racionalen način. Tako da za uvod toliko, da ne bom posegal v čas drugih. Lepa. Preden bomo besedo v praksi, se ostalo še malo možno vsem govorcem iz predstavnikov akademije, profesor Miloš, kakšen je vaš komentar? Ja, hvala. Kolikor spremljam medije, je ta polemika o dosmrtnem zaporu oziroma odpravi dosmrtnega zapora spet živa in takole berem v časopisih, minister bo moral dobro utemeljiti, minister se bo moral precej potruditi, da bo prepričal poslance, celo lastno koalicijo in tako naprej. Skratka, ena težka naloga ga čaka. Prebral bi pa argumente iz obrazložitve nekega zakonskega osnutka, ki pa dosmrtni zapor uvaja. Citiram, med novostmi, ki jih prinaša predlog novega kazenskega zakonika v splošnem delu, jih je nekaj, na katere je potrebno opozoriti. Predlog novega KZ predvideva uvedbo kazni dosmrtnega zapora. Uvedba te kazni pomeni uskladitev slovenske zakonodaje z določbami Rimskega statuta. Tudi jaz malo krajšam. Uskladitev je potrebna zaradi slovenske ustave in tako naprej.
v Sloveniji ne bi mogli izpeljati sojenja za kazniva dejanja opredeljena v Rimskem statutu oziroma izvršiti kazni do smrtnega zapora, ki bi jo izreklo mednarodno sodišče in tako naprej. Skratka, to so bili argumenti, s katerimi je ta kazen bila uvedena v naš pravni sistem in tega ne bi niti ponavljal. No. Te argumenti so se izkazali za trhle, o tem je precej pisal kolega Novak. Ampak zdaj jo skratka imamo. Ne. Trik je pa v tem, da neko rešitev najprej pač dosežeš z argumentom, ki ni nujno najboljši, odpraviti to rešitev je pa zelo težko. Ne. Se pravi, minister se bo moral potruditi, moral bo dobro utemeljiti, moral bo prepričati celo lastno koalicijo. Skratka, najmanj, kar je, to je nek tak zelo uporaben način za to, da prevališ dokazno breme. Mislim, da se je to zgodilo v primeru dosmrtnega zapora. Treba je biti pa na tem področju pošten. To ni edin tak, kako bi rekel, nomotehnični podvig te vrste. Jaz bi v zvezi z našim kazenskim zakonikom upozoril vsaj še na dva. Ena je dobro znana sprememba KZ iz leta 1999. Takrat je bil med drugim je bilo novelirano kaznivo dejanje pranja denarja. Ta inkriminacija je takrat v bistvu zajela pranje denarja na najširši možen način, z argumentom, da drugače kot tako ne gre, ker to od nas zahteva Svet Evrope in nas k temu zavezujejo določene konvencije, kar ni bilo res, ampak ta inkriminacija, ki zdaj povzroča sodni praksi kar nekaj težav, je ostala takrat in mislim, da se tudi ne bo spremenila, ker nihče ni toliko pogumen, da bi jo šel zdaj ožiti. Drug tak položaj, ki je pa morda bolj aktualen in morda bomo o tem danes še govorili, je pa iz tokratnega načrta predlog naj se inkriminirajo na priprave za teroristično dejavnost. Skratka, to smo tudi podali pripombe, pa je v glavnem odgovor bil kratek in jedrnat. Moramo upoštevati mednarodne zaveze Republike Slovenije, moramo upoštevati pričakovanja mednarodnih teles, ki nas konec koncev tudi ocenjujejo. Skratka, mislim, da je tudi v zvezi s tem še nekaj manevrskega prostora. Moramo se vprašati, kaj je mednarodna zaveza, kaj je priporočilo in kaj so pričakovanja teles, ki nas ocenjujejo. Jaz mislim, da z nekaj razmisleka na tem področju bi lahko tudi to inkriminacijo še premislili. Interesantno se mi je zdelo, da je proti tej inkriminaciji priprave protestiralo Vrhovno državno tožilstvo, se pravi neko telo, ki bi mu taka inkriminacija najbrž, če bi kdaj se taka kazniva dejanja pri nas preganjala, precej olajšala delo, je protestiralo proti tem. In tisto, kar se mi zdi prav tako omembe vredno, je nekaj, kar imenujejo presedan. Se pravi, če bi zdaj tole prišlo v zakon, ko bi se naslednjič morda pri neki drugi skupini kaznivih dejanj, ki bojo pa takrat aktualna, postavlja vprašanje, ali je legitimno inkriminirati priprave na priprave, bi lahko rekli, vse to vendar že imamo. Tako da tu apeliram na ministrstvo, naj to še enkrat premisli. Mislim, da smo slišali to, ampak slišali smo že tudi prej in tudi znotraj ministrstva so ravno glede te zadeve še odprto. Čakamo zdaj mogoče, če v medresorskem še kaj dobimo, kar se zaključi, ampak mislim, da smo to zelo dobro slišali. In jaz mislim, da bo odločitev šla v pravo smer in ne bo spregledala stroke, no, tako bom rekel. Hvala lepa, profesor Ambrož, mečem splošno že na posebni del, ampak če gremo nazaj na pravo do smrtnega zapora, smo slišali stališča teorije, ki je to odločitev pozdravlja.
V pripravljalnem gradivu smo pa lahko brali, da so bili glasovi iz Vrhovnega sodišča pa bolj kritični do te odločitve. Magister Faljerančič, kako pa vi ocenjujete to spremembo? No, najprej moram seveda povedati, da ne tukaj predstavljam nekega uradnega stališča Vrhovnega sodišča, ker ga ni. Lahko pa rečem, da bom skušal prenesti naša razmišljanja in razmišljanja nekaterih mojih kolegov. Čeprav je ob takšni seriji zdaj stališč v smeri odprave dosmrtnega zapora kar težko potem parirati z nekimi drugačnimi stališči ali pa argumenti ali pa pomisleki. Lahko rečem, da z vsemi temi, ki so bila do zdaj izrečena ta stališča, se lahko tudi strinjam, ampak to še ne pomeni, da ne bi smeli upoštevati tudi morda kakšnih drugačnih pogledov. V tem smislu se lahko izrazim tako, da nas je ta sprememba, predlagana sprememba KZ-ja pravzaprav presenetila. Nekako nismo pričakovali, da bi se tega lotili pri spreminjanju KZ-ja, ker se nam je zdelo, da je več drugih bolj aktualnih ali pa bolj potrebnih sprememb. Morda se nam je zazdelo, da je ta sprememba bolj všečna javnosti, morda lahko tudi rečem iz kakih političnih razlogov, ne pa, da bi se lotevali kakšnih drugih, ki so težavnejši in terjajo nekaj več usklajevanja in strokovnega poglobljenega dela, da prideš do nekih dobrih rešitev. Zdaj tukaj pri dosmrtnem zaporu sem prepričan, pa moje lastno mnenje je tako, da mi lahko diskutiramo o tem še leta in desetletja, pa gotovo ne bomo prišli do enega stališča, ki bo tako kristalno jasno, da bomo rekli, tole je pa zdaj pravilno, ne? Ker to ni kot v medicini, kjer imamo eno bolezen in postavijo zdravniki diagnozo in se potem strokovno odločijo, zdaj bomo pa po tej diagnozi zdravili to bolezen. Pri kaznivem dejanju niti za storilca ne vemo, kdo je in kdo bo bil. Mi pravzaprav si bolj predstavljamo, kdo so tiste žrtve pri teh kaznivih dejanjih, ki bodo potem bile nekako doživeli neko satisfakcijo, mora biti z izrečeno dosmrtno kaznijo. Poleg tega pa, in to se mi zdi tukaj predvsem pomembno, ni treba pri tej dosmrtni kazni toliko poudarka dajati na vprašanje povračilnosti napram storilcu, ker mislim, da je tukaj pomembna vloga tistih žrtev pri teh kaznivih dejanjih, kjer je dosmrtni zapor predviden. Te žrtve so pravzaprav tiste, preko katerih ocenjujemo težo tega dejanja, ki je predmet inkriminacije v teh primerih, in na ta način vrednotimo, dajemo eno vrednostno sporočilo družbi, javnosti, kako vrednotimo ta dejanja, ki so na ta način sankcionirana. Torej, lažje si predstavljamo žrtve, kakor pa storilca. In storilec je potem tisti, ki tudi po tej ureditvi zdaj ni prepuščen potem tem čakanju, da bo umrl in da bo s tem doživel dosmrtno kazen zapora, se je vendar možnost po 25 letih pogojnega odpusta in takrat se lahko analizira situacijo pri njegovem, bom rekel, osebnostnem razvoju, pri njegovi koliko sprejema to, kaj je pravzaprav napravo in kako je družba vrednotila to njegovo ravnanje in kakšno je njegovo prepričanje glede nadaljnjega življenja, kako naj se ga zastavi. Tako da tukaj se mi zdi, da je to tudi prav ena tistih točk, ki bi bila morda vrednejša tehnejšega razmisleka, tudi ali naj to, ta pogojni odpust, ki je tukaj že predviden v zakonu, morda še kako drugače dodelamo, se bolj neko poglobljeno analizo tega prestajanja take kazni do tistega obdobja zavzame in na ta način oceni, ali je ta človek za to, da se ga spusti spet v družbo in da pričakujemo, da bo zafunkcioniral v tisti družbi tako, kot se od sočloveka
pričakuje. Tako da v tem smislu jaz ne vidim, da bi tukaj bil kakšen tak nepremostljiv problem pri izrekanju kazni do smrtnega zapora, ker imamo že vgrajen ta mehanizem in ga lahko še dopolnjujemo. Tudi ta pomislek, ne, da zdaj, kako je pravzaprav s temi mednarodnimi dokumenti, ki nas obvezujejo, da imamo tudi mi sami ureditev do smrtnega zapora in tako dalje, ali pa tudi v povezavi z kaznivim dejanjem terorizma in pripravljalnih dejanj pri tem. Tukaj moram pa izrecno izpostaviti to, da mi vse te mednarodne dokumente vedno sprejemamo in jih predstavljamo, kot da nam je nekaj dano, padlo nam je z neba na nas in mi moramo to sprejemati. Vendarle mi smo člani vseh teh mednarodnih organizacij in sodelujemo, ali pa bi vsaj morali sodelovati takrat, ko se ti dokumenti sprejemajo in že takrat sprejemati naša jasna stališča, jih zauzemati že v tistih diskusijah in mislim, da je tukaj ena velika pomanjkljivost naše udeležbe pri teh mednarodnih dejavnikih, ko se te vrste predpisi sprejemajo. Ker če bi mi že takrat znali zastaviti svoj glas v zvezi z problematiko priprave pripravljalnih dejanj pri terorističnih dejanjih, bi verjetno slišali kak odziv na to. Zdaj pa, če tukaj mi nekaj, kadar je že to stvar implementacije, jamramo in stokamo, kako to ni prav, da bi sprejeli, se mi zdi, kot da, kaj smo tam sedeli z eno figo v žepu, ko smo to sprejemali, ne? In na ta način se mi zdi, da bi morali biti predvsem samo kritični, predvsej sami do sebe, bolj kot smo. Lepa. Mogoče, se programčil kar nekaj izhodiš dal, ampak preden mogoče odgovorimo še na ta vprašanja, imamo besedo še gospodu Janulu, kako pa vi komentirate? Ja, hvala organizatorjem za povabilo, da lahko kratko predstavim poglede tožilstva in svoje osebne. Mi smo prejeli novelo v strokovno usklajevanje in smo šteli za potrebno, da se kot inštitucija opredelimo do tako pomembne spremembe, pri čemer nismo mogli mimo dejstva, da je državno tožilstvo najmanj enkrat predlagalo, da se izreče dosmrtni zapor. Jaz sem probal dobiti več podatkov, za eno zadevo sem dobil podatek, da smo tak predlog dali in ustrajali v pritožbenem postopku, pa nismo uspeli. Na drugi strani, torej ob dejstvu, da smo poskusili to sankcijo uporabiti in po drugi strani ob dejstvu, da smo pri uvedbi dosmrtnega zapora pogrešali neko temeljito strokovno razpravo, smo potem ministrstvu sporočili stališče, da tožilstvo vnaprej in načeloma ne nasprotuje odpravi, ampak da je potrebno o tem opraviti eno temeljito razpravo tako v strokovni javnosti kot v splošni javnosti in izrazili smo tudi bojazen, da slabo in na hitro pripravljen predlog lahko spodleti, kar bi to sankcijo potem za dalj časa zabetoniralo, ker bi nadaljnjim predlagateljem vzelo pogum, da se lotijo te spremembe. Meni se zdi, če preidem na osebni pogled, da bi odločitev bila lahko sprejeta, taka, ki bi zdržala potem nekaj dalj časa, morala biti izpolnjena dva pogoja. Eno je to skupno spoznanje stroke, ne glede da so mnenja deljena, na kakšen način je treba rešiti probleme teh storilcev kaznivih dejanj, za katere nekateri trdijo, da je edina rešitev dosmrtni zapor, drugi pa pravijo, da te rešitve ni prav in ni humano uvajati. Jaz priznanje dam organizatorju te okrogle mize, ker je to prva taka razprava potem, ko je zakon že v medresorskem usklajevanju. Jaz pogrešam, da bi predlagatelj
hkrati, ko je ta zakon dal v strokovno, da tako rečem, pripravil malo javnost na to, kaj bo predlagano. Potem smo žal, to, kar je že kolega dr. Ambrož povedal, v medijih brali samo to, da zdaj minister bo izpolnil obljubo, ki jo je dal pri hearingu. Jaz to pozdravljam, to je treba pozdraviti, to je pogumno in dosledno, ampak to je nekako edini argument, ki je bil v javnosti, zakaj bo zdaj ta predlog vložen. To je treba kompenzirati v nadaljevanju tudi na način, da sam predlagatelj še na kakšnem forumu ta svoj predlog preizkusi in za njega dobi podporo. To je en del problema. Drug je pa kaj bo zdaj z zapornimi kaznimi, to je tudi razlog, zakaj je tožilstvo tam predlagalo, da se izreče, ki so, če predpostavimo, da bo odpravljen dosmrtni zapor, potem ostane 30. 30, 2x30 je 30, 3x30 je 30, kolikokrat 30 je še lahko 30. Govorim o neki sorazmernosti, govorim o tem, kar je kolega Florjančič govoril, o tem sporočilu, koliko je zdaj neka simbolna kazenska odmena za to, kar je storjeno, in ali potem bi se moral v tem predlogu, da se to preprosto odpravi, pogledati tudi, kaj bo zdaj s temi dejanji 30 kosov steku. Ali bi morali pol kaj kompenzirati na drug način. To, rekel, tega ni in to je drugi problem, ki ga vidimo, o katerem bi tudi morali govoriti. Tretje vprašanje, to, ki je bilo delno načeto, oziroma kar temeljito v tem, kar je profesor Šelihova povedala in tudi kolega Florjančič, je pa, kako bi rekel, sprejemljivost dosmrtnega zapora pod pogojem, da ni dosmrten. Ampak poglejte, če ta predlog ne bo sprejet, najmanj v tej noveli se ne bo mogoče zadeve lotiti na drug način, da bi prehodno saj omilili to sankcijo. To, kar si ti rekel, jaz to pozdravljam, zdaj reči ima možnost pogojnega odpusta, mi pa vemo, da Komisija za pogojni odpust in pristojno sodišče razlaga ta inštitut kot privilegij, ne pa kot pravico. Potem bi dejansko morali, da bi bilo uresničeno tako, kot lahko razumemo to evropsko sodno prakso, moral biti določen obvezen preizkus dosmrtnega zapora po določenem ali pa celo večkrat obdobno po določenem času prestajanja te kazni. Ampak se pravim, zdaj za take druge rešitve je zdaj že mogoče malo pozno, verjetno pa ni prepozno. Hvala. Hvala lepa. Kar je par izzivov smo slišali strani prakse, mogoče strnem minister Florjančič omenil vprašanje žrtev, da niso upoštevane v tem predlogu. Omenil je tudi, da bi se dalo zadevo rešiti z boljšo ureditvijo pogojnega odpusta. Potem gospod Injul je omenil, da odprava ni bila dovolj utemeljena, se pravi, da je rešitev predlagana, da predlagatelj ni utemeljil, zakaj odprava smrtnega zapora. Omenil je tudi vprašanje steka, ki ostaja odprto, da mogoče nerešeno, kako podporniki oziroma predlagatelj te odločitve komentirate na te očitke. Mislim, če lahko jaz mogoče najprej malo kontradiktornosti vidim v argumentaciji, pa bom poskušal to na tak plastičen način. Po eni strani v tej argumentaciji žrtev, potem pa dosmrtni zapor zato je primeren, zaradi sorazmernosti in tako naprej, potem pa drug vidik, ki ga date tako noter, je pa možno pogojni odpust. In tukaj je v bistvu malo se skriva neka taka, vsaj jaz tako vidim, kontradiktornost v tem. V bistvu je to fake rešitev, če hočemo reči. Fake v tem kontekstu, če se zagovarja, kot da se potem zagotavlja sorazmernost za žrtve, kar je pa pogojna. Skratka, tukaj vidim eno tako. Ena druga stvar, ki ste izpostavili, to všečnost javnosti, da je v bistvu to razlog, zakaj je to šlo naprej. Jaz mislim, da v nekem tem vzdušju oziroma kontekstu, v katerem se zdaj pogovarjamo, ko prevladuje neka taka paradigma, ko spet prihajajo rešitve na podlagi nekih strahov, bodi si pred tujim oziroma temi, ki prihajajo in tako naprej, pred teroristi in tako naprej,
je težko zagovarjati, mislim, je težko v bistvu sprejeti to kot argument, da je to v bistvu bilo tisto zaradi všečnosti, da gremo v to rešitev. Ne. To je to. Kar se tiče pa argumentov mednarodnopravnih pa teh preventivnega učinka, tega pa tudi vidim probleme oziroma težave, predvsem za te najhujše zadeve. Recimo preventivni učinek, mislim, da to niste vi toliko izpostavili, kot je vaša kolegica, če se ne motim, da v bistvu to bi na nek način celo nekoga spodbudila, da bi prišel teroristična in tako delati pri nas. Ne. Jaz mislim, da nekdo, ki bo delal taka dejanja, ne, in ki ima tak mentalno predispozicijo, ne bo šel pregledati kazenskih zakonikov in gledati, kje je nižja kazen, kje je višja in potem šel v tisto državo. Skratka, ta argument mene ne prepriča. Kar se tiče mednarodnopravno, tega argumenta za ICC-em, kolikor je meni poznano, se me bojo kolegi pol dopolnili, kot bi sta, ni nobenih ovir, v bistvu tudi kar se tiče izvrševanja. Če se sklene, in zdaj smo ravno v postopku, to kolega Podržaj, ki je tukaj vene, smo ravno v postopku sprejemanja sporazuma z ICC-em glede sprejemanja zapornikov pri izvrševanju. In tam noter vsaka država, ne samo Slovenija, pove, pod katerimi pogoji bo tako osebo, recimo, da bi bil izrečen dosmrtni zapor pred ICC-em, ki je možno, sprejme. Ne. In pač so tudi druge države, ki tega nimajo in v tem sporazumu pač določijo. To je ena zadeva. Druga stvar, tudi tukaj ni nobenega, vsaj jaz ne vidim nobenega, kako bi temu rekel, materialno-pravnega nedoslednosti oziroma materialno-pravne hinavščine. Ne. Pristopili smo k ICC-u. To je mednarodna pogodba, ne, kot taka v hierarhiji aktov. Če bi prišlo do obsodbe za dosmrtni zapor tam, to, kar se tiče naše nacionalne zakonodaje, v bistvu bo veljalo, ne, ker je pač mednarodna pogodba tudi v smislu aktov in vprašanje pa je, ali si potem želimo izvrševati. In pri tem, ali si želimo izvršiti to kazen ali ne, pridajo pa še neki dodatni argumenti. Ne. Mislim, ko se države odločajo, ali bojo sprejele oziroma kakšne tipe zapornikov potencialno bi sprejeli. Ne. To so tudi varnostni vidiki, možnost pobegov in to naprej za take zadeve. Tako da, to je to. Kar se tiče temeljite razprave, ne. To je nek tak argument, zelo pogosto dobimo tako, ne, ker si včasih ne znam predstavljati točno, pa iskreno to, ali se podpira, ali se ne podpira neko rešitev, ne, in se potem se načelno podpre, potem se pa argumente, ko se skuša nekako na nek tak način malo pikant nazaj. Ne. Kar se tiče temeljite razprave, ta temeljita razprava v bistvu je bila opravljena že nekaj časa nazaj, pa enostavno ni bila slišana, je bila preslišana. To temeljito razpravo je profesor dr. Šelihova popisala v enem zborniku z... To je samo za interno uporabo, prosim. To ima sam vrednost internega študijskega gradiva. Tako, no, v internem študijskem gradivu, kjer so zbrani vsi ti argumenti, ki so jih kolegi takrat v strokovni literaturi in v takih panelih, kot jih imamo zdajle, predstavili. In tudi zdajle, ne, tudi in jaz tudi pozdravljam v bistvu organizatorja, ne, da se je tole zorganiziralo, v bistvu prilika, da se to obudi oziroma da se ti argumenti obudijo. Ostajajo pa pretežno isti, ne, kot so bili takrat na nek način. Od teh mednarodnih, preventivnih in tako naprej. Tako da, to je to. Kar se tiče pa priprave javnosti, glejte, to je pa v bistvu tudi, vidim, da so kolegi iz medijev tukaj tudi v bistvu funkcija tovrstnih razprav. Ne. Jaz mislim, da bo ministrstvo tudi v bodoče, če se bo organizirali kakšni drugi paneli, z veseljem sodelovalo pri tem. Zadeva je pa, kot veste, bila objavljena na e-demokraciji, kar se tiče predloga KZ-ja. Na e-demokraciji gre v bistvu z objavo medresorsko razpravo, je tudi povabilo k strokovni javnosti oziroma splošni javnosti, da poda pripombe. In to je popolnoma ustaljen postopek in ta postopek se zaključi 27.9. Za KZ. Mislim, za novelo KZ, ki imamo zdaj pripravljeno. Tako na kratko, no, zdaj za steke, pa to bom pa upam, da kolegi še.
Ja, tu v tej debati se večkrat pojavlja tudi neka misel, ki se mi zdi tako, da jo je treba reflektirati. To je pa naslednji pomislek, zakaj se zaganjate ob ta dosmrtni zapor vsega sodišča, vendar ne izrekajo, če pa bi ga že izrekla, imamo pogojni odpust in ta pogojni odpust lahko tudi še preuredimo, ga napravimo liberalnejšega in tako naprej. Skratka, za eno besedo, naj ostane ta kazen za vsak slučaj, mogoče se bo pa še izkazalo nekoč, da jo potrebujemo. Tu bi upozoril na nekaj, kar ponavadi imenujemo simbolne razloge ali pa simbolni pomen. Neka kazen, tudi če je sodišče ne izrekajo, daje ton celemu kazensko-pravnemu sistemu. Tu je kolegica Plesničarjeva opisovala v člankih nekaj, kar ona imenuje sidranje. Pravi takole, ne, se pravi, leta 1999, ko je bila uvedena 30-letna zaporna kazen, je bilo nekaj posebnega to kazen izreči. Danes, ko imamo dosmrtni zapor, izrek 30-letne kazni ni nek poseben, izjemen dogodek. Tako da se mi zdi tudi z tega vidika, se pravi, če govorimo o nekih posrednih učinkih, vendarle smiselno razpravljati, a naj ta kazen ostane ali pa bi jo bilo bolje odpraviti. Jaz sem bil zelo vesel, da se je ministrstvo, ko se je prvič začelo poigravati s to mislijo o odpravi dosmrtnega zapora, to je bilo pri noveli KZ-1C, pa je potem bila stvar odložena. Takrat se je poigravalo še z neko mislijo na kompromis. Bomo odpravili dosmrtni zapor, pa morda namesto njega uvedli 40 ali pa 45-letno zaporno kazen, pa bomo vsi zadovoljni. Jaz sem zelo vesel, da ta kompromis ni bil napravljen. Danes imajo sodišča rešpekt izreči dosmrtni zapor. Mislim, da tega rešpekta pri 40-letni zaporni kazni ne bi imela. Res je, se pravi, to omejevanje kazni navzgor nujno prinese tudi ta paradoks, o katerem je bilo govora, da je 2x30, 30, pa da je 3x30, 30, ampak leta 1995 je bilo 2x30, 20, pa 3x30 je bilo tudi 20, pa smo tudi nekako preživeli ta čas. Tako da se mi zdi, da je bila to pravzaprav pogumna poteza ministrstva, da ni šlo v kompromis. Če bi ministrstvo ponudilo kompromis, bi bilo moje mnenje, naj potem raje ostane tako, kot je. Toliko za enkrat. No, mislil sem še glede tega vprašanja aktivnosti Slovenije v različnih mednarodnih telesih, tu bi se pa pridružil tej ugotovitvi, da bi lahko bila in da bi morala biti Slovenija bolj aktivna. Zdaj, v tem konkretnem primeru Rimskega statuta in tako naprej pa niti ni problem v mednarodnem dokumentu. Se pravi, ta mednarodni dokument ima izrecno določbo, ni jo treba niti interpretirati, ker sama dobesedno pravi, da ne zahteva od držav, ki ratificirajo Rimski statut, da prilagajajo svoje sisteme sankcij. Tako da v nekem smislu se mi je zdelo zanimivo, ko se je zdaj, se pravi, od uvedbe do smrtnega zapora je minilo slabih 10 let, no in po teh 10 letih sem videl v teh gradivih, ki jih je poslalo ministrstvo, da se je spet pojavil ta argument Rimskega statuta in sem rekel, glej, še en dokaz, da se zgodovina ponavlja kot tragedija in kot farsa potem. Toliko. Se smem jaz v zvezi z dvema stvarema. Najprej, kar zadeva žrtve. Torej, kolikor sem jaz lahko ustrezno literaturo prebrala, je v bistvu gre za to, da žrtev dobi satisfakcijo tisti trenutek, ko je ta sankcija izrečena. Pač v tem, ali pa se vsaj domneva, da dobi, ker je to torej dosmrtna, se pravi nedoločena sankcija. Ampak ta satisfakcija se takoj spremeni pravzaprav v nekaj negativnega,
ali pa vsaj nekaj nevtralnega v tistem trenutku, ko se bodi si zakonodajalec ali pa potem sodišče ali pa tudi kakšen strokovnjak zavzema za to, da je pa potrebno pri kazni do smrtnega zapora določiti pogojni odpust, ki se ga obvezno, za katerega postopek se obvezno začne po določenem številu let. Ne. To se mi zdi, da je eno z drugim v nasprotju. Prvič gre za nedoločeno, torej kazen, ki sega dies, ki je certus in incertus quando, drugič pa gre potem za sankcijo, ki pa je določena z datumom in opredeljena časovno. Kar zadeva pa to simbolno vrednost, bi pa jaz rada naredila eno primerjavo s smrtno kaznijo. V Sloveniji, to vsi vemo, ne, ni bila izrečena in izvršena ves čas, čeprav je obstajala v zakonodaji in recimo Tine Hribar, kot res priznan filozof, trdi, da je to dejstvo, da se ni izrekala in izvrševala smrtna kazen izjemnega pomena na simbolni ravni in na ravni, če hočete, nekega vrednostnega sistema nacije. In po moji oceni je dosmrtna kazen ima zelo podobno vrednost. Kazen do smrtnega zapora nekateri imenujejo smrt z zapiranjem, death by incarceration. Skratka, pravzaprav ima vse elemente smrtne kazni, razen tega, da se pač smrt ne izvrši takrat, ampak ob nekem nedoločenem dnevu kasneje. Ne. Tako da se mi zdi, da je z tega simbolnega in vrednostnega pogleda ravno odprava kazni do smrtnega zapora zelo pomembna. Zdaj, če smem zgolj en stavek. Tudi jaz sem v bistvu z zanimanjem opazil, da je leta 2014 papež Frančišek kazen do smrtnega zapora opisal kot prikrito smrtna kazen. V bistvu ideja je tu na nek način ista. Zdaj, diskusija o žrtvah je v bistvu to, kaj je važno, če smem reči. Prav sem v bistvu na nek način zelo hvaležen tudi, da ste odprli to temo. In spet bi tukaj skušal stopati en korak nazaj in pomisliti majčkeno o funkciji, ki jo pravo igra v družbi. Torej, zelo pogosto pravo razumemo v zelo instrumentalnem smislu. Vse pogosto pa pozabljamo majčkeno tudi na vzgojno vlogo, ki jo pravo ima. Torej, pravo ne določa samo, kako naj se vsakdo od nas vede, ampak nam na nek način sporoča tudi, kakšni so neki sprejemljivi standardi v družbi. Kaj je tisto, kar nas kot družbo določa. Zdaj, gotovo ste vi veliko bolj neposredne izkušnje. Vaše delo je to, da vsak dan berete spise, kjer se srečujete z zgodbami, ki so najbrž tako grozljive, kdaj tudi, da si nihče od nas to ne zna predstavljati. Pa vendar, je tisto, kar skušamo neki družbi ali pa članom te naše politične skupnosti sporoča, da je nekaj pozitivnega, če občutijo neko zadoščenje ob neki slabi stvari, ki se zgodi nekomu drugemu. Ali naj to, da je nek človek obsojen na dosmrtni zapor, res nekaj, iz česar bi si mi kot člani družbe želeli črpati neko zadovoljstvo ali pa zadoščenje. Zelo odvisno. Sej, jaz ne skušam tukaj vsiljevati nekega svojega pogleda, ampak sam bi bil do tega v bistvu zelo zadržan, tudi iz nekega širšega razloga. In to je, da je v bistvu začetek modernega kazenskega prava. V bistvu to, da smo vzeli funkcijo, zdaj pa zelo grobo rekel, maščevanja iz rok tistega, ki je prizadet, in ga prevzeli nase kot skupnost. In tako kot se meni zdi zelo koristno govoriti o tem, kako naj mi kot skupnost priskočimo na pomoč žrtvi, kako ji pomagamo, da se v neki obupni,
grozni situaciji, uspe s tem soočati, ne, kako se znova vrne, ne, v neko normalnost. Ne. Se mi pa zdi zelo slabo, če bi dopuščali, da ta žrtev na nek način določa, kako bomo mi kot skupnost kaznovali to osebo. Ne. To se mi zdi v bistvu ena dokaj slaba smer, ne, ker znova vrača to maščevalno funkcijo v roke žrtve. Ne. In če si jaz mislim, ne, sem pač ponosni oče otroka, ki je šel v prvi razred osnovne šole, ne, kakšni bi bili moji občutki, če bi zaradi takšnega drugačnega zločina tega otroka izgubil, potem bi me bilo večkrat strah to postaviti kot tisti kriterij, po katerem bi si želel, da skupnost v bistvu sodi o tem. Ne. Ampak sem pa zelo hvaležen za ta oblik. Tako da, morda bom zmogel par misli povedati, ker sem jih je kar nekaj utrnilo, ampak dodal bi to, ne, da pri kaznivih dejanjih, in če ostanemo pri kaznivih dejanjih, kjer je predpisana kazen do smrtnega zapora, imamo potencialno dejanje in imamo s tem potencialne žrtve in imamo potencialnega storilca. Zdaj mi, ko predpišemo kaznivo dejanje, si živo predstavljamo, kaj je tisto dejanje. Če smo predpisali, recimo, kaj je genocid, kakšno ravnanje je genocid, potem točno vemo, zakaj je to za to družbo absolutno nesprejemljivo in terja skrajno reakcijo družbe, zato da povemo, kako vrednotimo to dejanje. Potem, ko imamo potencialnega storilca pred očmi, pa prvič ne vemo niti, ali ga bomo dobili, ali ga bomo lahko sodili, ali bomo lahko izrekli kazensko sankcijo ali ne. In to je vprašanje pro futuro, kjer se potem koncentriramo na tega storilca. Ampak, a se nam je treba zdaj nam ukvarjati z nekimi storilci, ko pa imamo pred sabo najprej dejanje, ki ga opredeljujemo, ga ovrednotimo kot tako, ki terja tako zapisano družbeno reakcijo na tako dejanje. Jaz mislim, da zato tudi ni nič fake, če rečemo, bomo pogojno odpuščali oziroma imeli obvezen postopek pogojnega odpusta kasneje, zato ker mi za izrekom sankcije, če smo izrekli dosmrtni zapor, smo spet potrdili tisto, kar je zapisano v zakonu, kot sankcija za tako in tako dejanje, potem bomo pa storilca spremljali in tam se koncentrirali na njega. Takrat se nam ni treba več koncentrirati na žrtve. Na žrtve smo koncentrirani tukaj, kadar predpišemo kaznivo dejanje in potencialnim žrtvam naši družbi povemo, to dejanje je tako, da terja tako skrajno reakcijo. Ta človek, ki je to storil, ni vreden, da živi med nami, ga hočemo izločiti od nas in naj pač potem v postopku izvrševanja kazni se izkaže, ali je še sposobno živeti med nami ali ni. Spomnimo se na te bosanske mame, ki so bile razočarane nad 10-letnimi kaznimi zapora, ko so se izrekale tem vojnim zločincem dol na bosanskem ozemlju. Povsem razumljiva je njihova reakcija in tudi zato se mi zdi, da tukaj si ne moremo stroka vzeti v roke in oceniti, kaj je pa zdaj še humano in kaj ne, gledajoč samo na storilca. Mislim, da vendar moramo biti toliko občutljivi in dovzetni tudi za to, kaj družba nasploh ocenjuje kot tista ravnanja, ki so skrajno nesprejemljiva, skrajno zavržna, skrajno nečloveška. In ta aspekt se mi zdi, da je tukaj premalo poudarjen. Preveč se koncentriramo na storilce. Storilcem se da pomagati, tem žrtvam se ne da več. Ta sporočilo je zelo močno. Kot ste rekli, takemu človeku ni več mesta. Skratka, razmišljam, kaj nas tukaj ustavlja, poleg formalnih omejitev, vizavi smrtne kazni potem. Pač imamo te formalne omejitve, ampak
kako bi se tudi argumenti spremenili? Ja, če smem jaz se oglasiti, bi rekel, bistveno se spremenijo. Tam ni več poprave smrtne kazni in nobeden nima pravice vzeti življenja drugemu. In po drugi strani pri pogojnem odpustu je lahko potem tudi, bom rekel, v ospredju storilec in pomoč storilcu, njegovo nadaljne življenje imamo še zmeraj pred sabo, pri smrtni ga nimamo več. To je res, ampak na ravni sporočila, ki ga dajemo, dopuščamo možnost, da bo ta človek ne bo prestal te pogojne odpuste. Ja, te preizkuse. Dovolite, ampak vsaka kazen, ki jo izrečemo, ima svoje sporočilo, kako smo ocenili tisto dejanje. Pa skoraj noben zapornik ne prestane tiste kazni 100%. Vsi so pogojno izpuščeni, ali pa 90%. In ne vprašamo več žrtev, ali se strinja ali ne. Gledamo na storilca, ali je zaslužil, ali je se toliko resocializiral, ali kako bi temu rekel, v času izvrševanja zaporne kazni, da ga lahko pogojno odpustimo. In zato je simbolna raven je tudi ob izreku sodbe. Seveda je in mora biti, ampak izvrševanje kazni je pa potem ena druga pesem. Ja, ampak se pravi, to je simbolna raven tudi na ravni sporočila. Glede žrtev, mislim, da se moramo usmeriti čist v druge aspekte pomoči žrtvam, kot pa to, da bojo oni dobili satisfakcijo, da bojo tukaj oni dobili neko uravnoteženost glede na to, kako bo nekdo zaprt to življenjsko. Jaz verjamem, da veliko takih žrtev ni zadovoljnih za doživljenjskim zaporom. Ampak kaj, rekel, on sedi v zaporu, moji so pa mrtvi. Živ. Veste, tukaj lahko gremo do konca. Mislim, zelo, ne vidim. Ne pridemo do konca. No. Še kakšno komentar? Zvojte. Če je zdaj prostor, za nas tudi še kakšno drugo stvar, kot sam smrtni zapor. Je prostor, ampak če boste zelo kratki. Ja. Hvala za besedo, jaz sem Boštjan Vernik Šefinc, aktiv še zagovornik načela enakosti. Zelo zanimiva debata z naslavne teme, s katero se ukvarjam, in to je to izključevanje v bistvu v družbi, kar je po mojem bolj tak poljuben izraz za to diskriminacijo, s katero se pečam. Jaz bi rad samo pozoril na v bistvu eno vprašanje, ki se jih ta novela ne dotika, pa bi se jih po mojem morala, zato ker enostavno iz vseh teh razlogov, ki so bili danes tukaj našteti, vrednostnih, simboličnih, konec koncev čisto političnih spoštovanja mednarodnih prevzetih standardov, pač v naši zakonodaji zevajo nekatere praznine, že dalj časa. Tudi že dalj časa smo izpostavljeni kritikam na to temo. Jaz bi tukaj izpostavil najprej vprašanje zločinov, storjenih iz sovraštva. To so te zločini, ki so sami po sebi zločini, ampak imajo kvalitativno posebno naravo, zato ker so narejeni iz istih razlogov, recimo kot je genocid in podobno, skratka nekih zavržnih motivov, usmerjenih ne samo zoper neke posameznike, ampak celotne skupine, ki se izkušajo na ta način izkušati iz družbe, ne samo tega, ki je žrtev tega zločina, ampak imajo te zločini zelo zastraševalen efekt, po moje tudi blazno rušijo kohezijo v družbi, skratka zelo nevarni so za to, kaj lahko povzročijo. Zdaj ne bi zahajal to, kaj so bili posamezni primeri takih zločinov, pa kakšni so bili izidi sodnih postopkov. Jaz recimo tle omenil dva taka primera, ki sta bila mogoče tudi javnosti bolj odmevna, pa tudi huda sta bila. Eno je primer recimo bombnih napadov v Družki vasi, kjer sta bile dve ženski mrtvi že pred leti. Ne vem, ne poznam tega sojenja, vem, da se vleče v nedogled, ali je v to primer zločina storjenega iz sovraštva, da se ne bi do tega opredeljeval. Kakšno je to sporočilo skupnosti, ki ima tam dnevno nočne straže, zato da ne bi bilo ponovno napadlo pač to naselje in podobno. Kaj je bilo s Cafe Open zadevo
tem napadom na udeležence pač tega tedna Parade ponosa. Tudi puščam ob strani to, kaj se je zgodilo v konkretnem kazenskem postopku. To so situacije, ki terjajo, da se obvezno upošteva ta oteževalna okoliščina, ta motiv. Pač tega do zdaj nismo vključili v zakonodajo, čeprav nas kar naprej na to opozarja recimo ECRI ali pa še kakšna pač organizacija za nadzor nad mednarodnim pravom človekovih pravic. Druga taka zgodba, ki tudi po mojem kaže na podcenjevanje teže teh ravnanj, je zgodba o sovražnem govoru, to spet uporabljam ta poljuden izraz, ampak jaz sem prepričan, da smo v letu 2012, ko smo zmanjšali to kriminalno cono tega, čemu se reče javno spodbujanje sovraštva, nestrpnosti in teh ravnanj. S tem, ko smo v bistvu dodatne kriterije upeljali, pa tudi nekatera ravnanja kot taka, to so že po ustavi prepovedana, izključali iz kriminalne cone, v bistvu povzročili situacijo, ki krši 4. člen OZN konvencije o preprečevanju rasizma oziroma razne diskriminacije. CERT, no, pač jaz sam to angliško kratico na jeziku. Ta zelo jasno pač določa, da je treba kot kazniv odziv določati kakršnekoli oblike spodbujanja rasizma, udeležbe pri dejavnostih ali pa vodenja skupin, ki imajo namene tovrstne dejavnosti izvajati ali pa jih izvajajo. Pač to trenutno ni pokrito. Bil je sicer hkrati eno pričakovanje, da bi se naj to stvar pokril vsaj v prekrškovnem pravu, ampak tudi tega ni zmogel zakonodajalec pač korektno operacionalizirati v tem zakonu o varstvu pred diskriminacijo, ki je bil sprejet spomladi. Nasprotno, prekrški so pač bistveno nižji, z zagroženimi kaznimi, itak so neizvedljive, ker niso organom pregona pač dane možnosti izrekanja kazni v razponu, skratka samo minimalne sankcije so, ampak recimo prav to spodbujanje nestrpnosti je sicer prepovedano spet, tako kot že v ustavi recimo, ostaja brez prekrška. Prekiniti, da bom še predstavljati, nisem možnost odgovoriti. Skratka, samo to sem hotel reči, napolniti je treba pač to, kar jaz štejem za pravico oziroma svoboščino biti varen pred sovražnim govorom z nekimi odzivi družbe, ki bojo jasni, nedvoumni, v tem smislu, da taka ravnanja obsojajo. In rabimo kazensko represijo na tej točki, ker prepuščati to pač žrtvam je pač zelo sarkastičen način pristopanja k boju proti tem pojavom. Spoštovani mladi kolega, se pravi, to družbo je treba napolniti s kazenskim pravom. Ne, samo tam, kjer je nujno potrebno. Jaz sem zelo optimist. Ne s kulturo, mogoče z drugačnimi pristopi k odnašanju. 40 let delam na tem področju kazenskega pregona. Mislim, da sicer nekega vzkostva nisem še prepričan, kot jasno se razume iz tega visoka stopnja ironije, da je bilo zaradi tega, kar sem celo življenje počel manj kaznivih dejanj. Tukaj pač se bojim, da ljudje vendarle ne kradejo in ne ubijajo zaradi tega, ker to ni prav, ne? In ne zaradi tega, ker je nekaj predpisano in kaznivo v kazenskem zakonu. To je prej bilo govora, se oproščam o instrumentalizaciji, tam je bilo govora o instrumentalizaciji žrtve, meni se zdela fina ideja, ker mislim, da se žrtev, tako kot se je prej desetletja zapostavljalo v našem pravu, zdaj perfektno instrumentalizira, ne? In tako se instrumentalizira tudi kazensko represijo. Ne? To je pač en pojav, to je strašno blizu pristop tudi politike, tudi populistične politike, ki daje vedeti, da se na ta način bo vse spremenilo, in sploh boje, jutri bomo živeli tako rekoč v idealni družbi, samo še to predpišemo kot kaznivo dejanje, ne? Potem bo pa vse življenje, bomo pa spet dobro škodovne teorije, na srečo ne teče po pravilih kazenskega prava. Bog ne zdaj
da bi, ker potem gremo naravnost v prazgodovino. Zdaj malce se oproščam, to je bil malce čustveni izliv, dobra istočnica je bila, ampak mislim pa čisto resno vse to, kar sem povedal. Lahko samo en stavek dodam. Ja, zdaj ga morate. Jaz se s tem povedanim strinjam. Jaz pravim, pač, da je kazensko pravo ni zadostni pogoj za to, da bomo te stvari izkorenili, je pa nujni pogoj, da ga imamo kot ultima ratio. Še dr. Košmanc, mogoče bi direktor izziv za... Ja, mislim, sej, to verjetno veste za 297. člen, veste verjetno, ne, veste tudi, da so pri posameznih kaznivih dejanjih lahko tudi kvalifikatorne okoliščine. Zdaj, ne vem točno, kako ste si, kakšna je argumentacija v zvezi s tem, kaj želite, da bi se dodali kot pri vsakem kaznivem dejanju ali neko splošno ali kaj. In v zvezi s tem lahko rečem to, da ne bomo preveč časa in tako, imamo kot rečeno do 27.9. odprto in se tudi lahko pošle neposredno nam na ministrstvo, na glavno, tako da če bo pobuda poslana, bomo pač preverili in bomo argumentirano pač se opredelili do tega. Zdaj toliko, v bistvu na hitro. Hvala lepa. Jaz se prav lepo vsem zahvaljujem za udeležbo, še posebej našim govornikom, za vaš čas in za vaše stališča. Mislim, da je to super začetek neke javne debate, če upamo, da ne v srednji del, ampak hvala. Kaj dosti časa, ni že 27. Ampak veste kaj, jaz sem pozabila povedati, nobena od bivših republik nima dosmrtnega zapora, edin Slovenija. Ja? Hrvati imajo 40. Druge so ja, imajo 40 let, ne? Ja, ja. Ampak pri čemer so prej vedno izrekali smrtne kazni. Oni so vsi izrekali smrtne kazni. Praktično počerok ne bilo te, zakaj je posebno ta smrtna kazen. Spolna zgodama otroka, tako zelo. A ja, zdaj je pa naslednja, je pa civilni